Lepo pozdravljeni v podkastu. Danes sta z nami pripadnika Slovenske vojske, poročnica Katarina Miklavžina in višji vojaški uslužbenec zdravnik Igor Goričan. Pojasnila nam bosta, kaj pomeni obleči slovensko vojaško uniformo in služiti domovini. Lepo pozdravljena oba. Lepo zdrav. Če začnemo kar z vami, poročnica Miklavžina, lahko poveste, kdaj je pri vas dozorela odločitev, da oblečete vojaško uniformo? Ja, pri meni kar, bom rekla, mogoče malo pozno. Jaz sem prej imela tudi druge službe, delala sem v borzni hiši, pa potem tudi eni podjetju z prehranskimi dopolnili. Takrat sem začutila, da to delo ni za mene, ker je bilo enostavno preveč monotono, vsak dan je bil popolnoma isti. In sem se v bistvu čisto po naključju odločila, videla sem eno reklamo, si malo pogledala pogoje, pa rekla, zakaj pa ne bi probala. Ne? Tudi prej sem trenirala atletiko, tako da sem rekla, dobro, mogoče fizično bo šlo, ne? Pa bomo videli, kako bo, tako da tak se je v bistvu moja pot začela. Ste imeli mogoče kakšne strahove, pomisleke? Ja, seveda. Kaj recimo? Ja, predvsem to, ne, ali bom fizično zmogla, kako bo to, pa je to tak strogo, pa vsa pravila, pa orožje, nikoli v življenju nisem orožje v rokah držala. Tako da v bistvu so bili kar taki pomisleki, izzivi, hkrati sem si pa vzela, zakaj pa ne, ne grem probat, bom videla, kako je, nisem mi treba odločiti, ostati tam, tako da sem si vzela to kot en izziv predvsem. No. Urjenje je bilo naporno? Ja, na začetku je malo, ne, mora se navaditi novega sistema, začelo se je, se pravi, tudi kar športna, dosti smo bili aktivni, dosti novega znanja, dosti se naučiš, na začetku sem mislila, ne, se to nekaj takega ni, ne, ni dosti se za naučiti, ampak dejansko je predvsem tega strokovnega znanja, ki ga je treba, se pravi, osvojiti, da lahko potem nadaljne, tudi če se zaposliš, recimo, tudi deluješ. Ne. Kaj danes počnete v Slovenski vojski? Danes sem, se pravi, poročnica, sem poveljnica poveljniškega voda v Rodovskem bataljonu 72. brigade v lahki bateriji zračne obrambe. Tudi vaš partner je zaposlen v Slovenski vojski. Kako poteka to, vse to usklajevanje? Je zahtevno? Pa bom rekla, da ni iz tega vidika, ker sam ve, kako stvari potekajo, na kakšen način delujemo, tako da meni recimo ni čudno, ko mi reče, v ponedelje grem za cel teden na teren, prav tako njemu ni, mogoče če bi imela partnerja iz civilna, spravo, da ne bi bil v vojski zaposlen, bi bil ta del mogoče malo težji, ne, mogoče malo težje za razumeti, da si odsoten. Tu pa enostavno ve, kako poteka, tako da s tem nimamo težavno zaenkrat. Je pa tudi zanimiva zgodba s tem, kako je vaša družina izvedela oziroma ni izvedela, zato da ste zaposleni v vojske, lahko poveste? Res je. Ja, jaz sem se v bistvu čisto sama odločila, da bi šla to probati, nisem hotela nobenemu povedati, čisto iz razloga, da če mi ne bi uspelo, ne rabim potem nobenemu razlagati, kako je bilo, pa zakaj ni, pa zakaj tako. In sem enostavno, tudi sem takrat, nisem živela doma in je bilo mogoče malo lažje z tega vidika. Enostavno sem se prijavila, sem naredila temeljno vojaško usposabljanje in sem potem svoje starše in pa detka povabila samo na zaprisego. So bili navdušeni? Ja, so bili, ja. Prvo mi je bilo malo čudno, zakaj pa v Vipavo, pa niso vedeli, zakaj se gre, ne. Potem je oče malo posumil, da mogoče tam je samo vojašnica, pa se začela malo že nasmihati, ne, pa je bil, pa si šla v vojsko, sem reka, bote videli, ne, in pa so bili pa v bistvu vsi zelo ponosni, ne, tako da na koncu se je dobro išlo. Gospod Goričan, vi ste zdravnik po izobrazbi, predtem ste delali v slovenskem javnem zdravstvenem sistemu, a drži? Tako, drži. Približno desetletje sem delal v urgentnem centru v UKC Maribor, v tem času sem bil pa že tudi rezervist v Slovenski vojski kot zdravnik in tam nekje se je dalje rodila ideja, da bi mogoče se pa tudi zaposlil v Slovenski vojski. In je bil to korak v pravo smer, če danes pogledate za nazaj? Ja, zaenkrat sem zelo zadovoljen, je to nek novi izziv v karieri, nove možnosti, nove, bomo rekli, nove izkušnje, nova znanja. Kakšne so pa vaše zadolžitve? Moje mesto je mesto svetovalca na poveljstvu logistične brigade. S tem svetujem poveljniku glede pač vojaško-zdravstvenih stvari, konkretnih odločitev in pa tudi seveda zdravniško delo, ki ga upravljam tudi delno. Nekaj še vedno v javno-zdravstvenem sistemu, kamor me napotuje Slovenska vojska, nekaj pa znotraj našega vojaškega sistema, kjer je skrb za pripadnike tudi v zdravstvenem smislu.
Pa še doktorat upravljate, drži? Tako je, upam, da bo v kratkem dokončan. Ok, asistent ste na fakulteti. Drži. Je težko usklajevati vse te službe? Ja, občasno pride do manjših zapletov, ampak z dobro organizacijo urnika se da tudi vse te različne aktivnosti uskladiti. Poročnica Miklavžina, vas je mogoče kaj presenetilo takrat, ko ste vstopili v Slovensko vojsko? Ja, predvsem to, da potrebuješ ogromno znanja, ne? Se pravi, ki ga tam tudi, se pravi, postopoma gradiš, pridobiš in da je tudi tukaj ogromno uporabnega znanja, ne vem, preživetje v naravi, samo recimo uporaba orožja, na kakšen način nekaj deluje, balistika recimo, vsa ta znanja ti potem pridejo prav tudi recimo v privatnem življenju, ne? Ne vem, recimo preživetje v naravi, kako nekaj postaviti, zakuriti ogen iz nič, take neke zadeve, no, se mi zdi, da kar ti pridejo prav tudi, če nisi, recimo, pripadnik Slovenske vojske. Bi rekli, da je delo v Slovenski vojski zahtevno, da je to zahtevna služba? Ja, zahtevno. Vsaka služba ima del, ki je zahteven, del, ki ga pa, se pravi, opravljaš kot hobi, rečemo temu. Ne? So tudi zahtevne stvari, seveda, ampak večino časa delaš nekaj, kar imaš rad. Ne? Jaz tudi, recimo, nisem si nikoli mislila, da bom delala v Slovenski vojski, zato sem šla probat, me je presenetilo, tudi sama sem bila recimo bolj samotarski tip v smislu, ker sem tudi edinka, vsaj sem sama rada naredila, nikoli nisem zaupala, da kdo zraven dela, tukaj sem se pa res naučila recimo teh vrednot, kar se tiče tovarištva, se pravi skupnega dela, domoljublje recimo je tudi hkrati s tem rastlo, ker sama, mislim, tudi novejša generacija, ne morem reči, da sem zrasla s tem domoljubjem, no, da bi mi to bilo odcepljeno ali pa privzgojeno, ampak s časoma gradiš na tem, vidiš, veliko ti pomeni, kolegi, recimo, ogromno prijateljev imam še zdaj iz samega temeljnega vojaškega usposabljanja, tako da jaz ne bi zamenjala. Glede na to, da sta oba iz različnih izobrazbenih profilov, pa kaže na to, da je Slovenska vojska v bistvu nudi karierne možnosti zelo široki paleti ljudi. Ja, seveda. Zdaj v sami Slovenski vojski obstaja več kot 60 poklicev, tako da se lahko vsak najde na nekem svojem področju. Tudi recimo so pehotne enote, logistične enote, specialne enote, mornarica, letalstvo. Tako da opcije je res ogromno, tudi recimo za dijake in študente so štipendije, ti potem tudi mogoče lažje študij, se pravi, da lažje študiraš, pa tudi potem sama zaposlitev, ne, nek reden prihodek pa zagotovilo za naprej. Gospod Goričan, vi ste lani pomagali tudi v katastrofalnih poplavah, ki so prizadele Slovenijo. Kakšna izkušnja je bila to za vas? Ja, Slovenska vojska je res pristopila na pomoč zelo hitro. Zelo hitro smo bili aktivirani. Tu so se naši kolegi, moji sodelavci, odlično izkazali vsi skupaj. Bila je zelo dobra pravzaprav izkušnja v tem smislu, da smo vsi čutili to, da smo lahko našim ljudem nekaj povrnili, da smo jim lahko pomagali, da smo naredili nekaj dobrega. Rezultate smo videli takoj. Dejansko si videl na licu mesta srečo ljudi, ki si jih rešil, ki si jim pomagal, ljudje so se zahvaljevali. Zagotovo je bila pa tudi neka postroki izkušnja, ki nam je dala neka nova spoznanja, nek novi občutek, na kak način se moramo organizirati, na kak način moramo sodelovati z drugimi službami. Se smo na tem mestu sodelovali z gasilci, civilno zaščito, z javnim zdravstvom, s vsemi možnimi ustanovami, ki mogoče niti med sabo niso takrat sicer povezane, ampak takrat so morali stopiti skupaj in delati kot eno. Izpeljali ste tudi en zelo pomemben projekt, takrat reševanje z pomočjo Valuka. Lahko poveste, kako je to potekalo? Ja, dejansko v prvih dneh je bil izjemno otežen dostop in tudi prve ekipe, ki so se uspele dokopati iz Mežice do Črne na Koroškem, ki je bila takrat izjemno prizadeta in odrezana od sveta, so bile dejansko dostopne samo z posebno tehniko, ki jo ima pač Slovenska vojska v svojem arzenalu in to so ti valuki, šestkolesniki, ki so sposobni vožnje po, bomo rekli, neuterjenem terenu, po ruševinah in tako naprej. In takrat so tudi naši, če je bilo potrebno, uporabili kak poseben železniški nadvoz, viadukt in kaj podobnega, da so se dokopali do prizadetih prebivalcev. Torej, pot recimo po viaduktu z valukom je verjetno bila tudi nevarna? Zagotovo. Vsako takšno posredovanje, pa ne bo to posredovanje vojske, gasilcev, nujne reševalne ekipe in še vseh ostalih, gorske reševalne vseh ostalih uslužbencev je vedno
nosi določeno tveganje, tudi v tem primeru je. Je pa res, da ima slovenska vojska recimo oklepljena vozila, ki so v tem primeru prišla prav, se je ta oklep ščitil ne pred izstrelki, ampak dejansko pred podrtimi drevesi, skalami, ki bi lahko padla na vozila in podobno. In so zato bila bolj primerna kot sicer reševalna vozila. Pravite tudi, da vam je slovenska vojska dala neko širšo medicinsko znanje, kot bi ga lahko pridobili samo v civilnem zdravstvu. Lahko poveste kaj več o tem? Ja, delovanje, v katerem deluje vojaško zdravstvo, je absolutno drugačno. Tu seveda še vedno slovenska vojska se uri in za vojno in za bojevanje, ampak seveda tudi za vse ostale, bom rekli, izredne razmere. Naš osnovni način delovanja je dejansko način delovanja v izrednih razmerah, zato smo tudi zelo dobrodošli v teh nesrečah. In na vsem tem področju lahko pridobimo tudi dodatna znanja. Znotraj, ne vem, NATO, znotraj drugih držav, naših sosednjih držav in tako naprej, imamo razno razne tečaje, ki so zelo specifični, dostopni, bomo rekli bolj kot ne izključno vojski ali podobnim strukturam. Tudi sam, recimo, sem se v letošnjem letu udeležil tečaja za vojaškega letalskega zdravnika v nemški vojski, ki sem ga uspešno upravil. In to je nekaj, kar civilni osebi pravzaprav ni dostopno. Torej, možnosti izobraževanj in napredovanja v slovenski vojski je kar nekaj? Ogromno. Slovenska vojska zelo podpira izobraževanja, podpira napredovanja. Definitivno je tudi tu ravno ta povezanost znotraj Zveze NATO in pa ostalih partnerskih držav, možnost prehajanja kadra na različne šolanja. Marsikatero šolanje v Mali, Sloveniji žal ni na voljo, tudi ne bi bilo rentabilno, logično, da bi ga delali, zato pa se s pomočjo izmenjav in prijavami v tujino lahko izobražujemo tam za stvari, ki jih pri nas enostavno nimamo. Recimo, poslušati v vesoljski medicini je v Sloveniji zelo težko. Mogoče v teoriji, v praksi pa nikakor ne. Tudi vi ste že bili na številnih mednarodnih vajah. Kaj so vam te dale v, bom rekel, profesionalnem in osebnostnem smislu? Ja, predvsem to, da vidiš stvari, ki jih mogoče ne bi prej. Ne. Sem tudi sama prej bila pripadnica pehotne enote in tam smo, največ vaj sem zdaj tam doživela. Vidiš recimo sodelovanje teh enot, ki jih imamo znotraj slovenske vojske, vidiš kako deluje recimo medicina, kako deluje zdravstveniki, kako deluje recimo artilerija, kako deluje tanki, na tak način, kako se vse to potem skupaj poveže. Ne. Takih trenutkih predvsem krepiš te medsebojne vezi, ne, se pravi to zaupanje med samimi pripadniki, pripadnike ene enote, ki skupaj, v bistvu skupaj trpiš, skupaj se veseliš in taki trenutki ti res ti ostanejo, no, in te vezi so potem res močne, no, zunaj tega ni, ne, sej poznaš sodelavce, ampak ne doživiš takih trenutkov nikjer, ne, tako da te vezi, najbolj te odnosi, no, pa to, da vidiš nekaj, kako nekaj deluje, kar mogoče, recimo, civilnemu prebivalstvu ni mogoče. No. Kje vse ste že bili na vajah mogoče? Bila sem predvsem v Sloveniji, zdaj sem se tudi udeležila kot, sicer kot gledalec na mednarodni vaji Štit na Kamenjaku, ki je bila del za zračno obrambo, potem tudi na Počku, večinoma na našem vadišču Poček, pa po Sloveniji, kjerkoli je bilo kakšen preskok recimo ali pa kaj takega. Zračna obramba je torej tisto področje, ki vas nekako tudi najbolj zanima. Ja. Zdaj sem se tudi odločila, da se pridružim, spravi, kot častnica zračni obrambi, ki se bo zdaj tudi razvijala, tako da delovna mesta bodo, možnost za napredovanje bo, za izobraževanje v tujini, tako da to je potem tudi ta delna poklica, ki ti omogoča, da rasteš, da se razvijaš, da zmeri nekaj novega in da v bistvu zelo težko padeš v neko rutino, da bi res vsak dan bil isti, ne? Ker se zgodi tudi kaj nepričakovanega, tako ko so bile zdaj te nesreče, recimo pomagaš na vsak način, ki pač lahko, pa tudi ta izobraževanja v tujini predvsem, tako da nikoli ne zmanjka novih izzivov. Če bi primerjali slovensko vojsko po usposobljenosti, po kvaliteti z ostalimi vojskami, s katerimi ste že sodelovali, ki bi rekli, da je slovenska vojska? Zelo visoko. Tudi tuji pripadniki nas na vsaki vaji mednarodni izredno pohvalijo, kar se tiče naše delovnosti, etičnosti, potem tudi samega delovanja,
dejansko na kateri koli vajdo, zdaj sem bila, smo bili zelo, zelo pohvaljeni. Ne. Tudi znamo se znajditi, to je ena taka lastnost, ki jo imamo. Ne delamo samo by the book, ne. Tako da se na hitro nekaj organiziramo, naredimo, mogoče malo improviziramo in nam to daje res eno tako prednost, mogoče no, pod zdaj videnem. Je to tudi priložnost, da se stkejo tudi kakšna mednarodna prijateljstva? Seveda, seveda. Tudi sama imam recimo nekaj prijateljev iz tujine, predvsem iz Amerike, ki izvirajo iz teh sodelovanj z tujimi vojskami, tako da ti ostane. No. Spoznaš ogromno ljudi, kar je tudi ena velika prednost. No. Gospod Goričan, kakšne lastnosti mora po vašem mnenju imeti nekdo, ki se želi pridružiti slovenski vojski? Ja, predvsem mora biti pošten, pripravljen delati, mora biti, bomo rekli, dober, kasneje soborec, ampak mora imeti timski duh, predvsem pripravljenost na sodelovanje. Namreč, ogromno je stvari, ki jih posameznik sam ne more narediti. Če pa sodelujemo, če smo pripravljeni sodelovati, če smo se pripravljeni naučiti kaj novega, potem pa se lahko skoraj da vse ovire pravzaprav preskočijo, preplezajo, podplezajo, karkoli, ali pa premaknejo, če je potrebno. Geslo slovenske vojske je za koga, za Slovenijo. Kaj vam pomeni to geslo? To je preprosto mogoče geslo, ki pa zdaj skriva vseeno sporočilo nekega domoljubja, nekega občutka pripadnosti domovini. Ne nazadnje smo, kot radi rečemo, da smo v službi domovine, in tako preprosto, kratko geslo te opomni, včasih tudi na postrojih, pravzaprav za koga si tukaj, za državo, za to naše ozemlje in pa tudi mogoče celo na prvem mestu za naše ljudi. A vas je slovenska vojska kakorkoli spremenila kot človeka? Ja, zagotovo. Jaz mislim, da z vsako izkušnjo v življenju rastemo, se razvijamo, je to neka evolucija posameznika tekom življenja, pridobivamo neke izkušnje, vedenja nova in zagotovo tudi sodelovanje in pa sedaj zaposlitev v slovenski vojski sta vplivala na mene. Ena izmed takih stvari je že, to, kar je kolegica na začetku govorila, da na začetku je recimo pri osnovnem usposabljanju malo težko, ampak vendarle se vojak že v štartu nauči malo reda, poslušnosti in tako naprej, pravočasnosti in tako dalje. Že to je, že v samem začetku se neke temelji postavijo, potem pa iz tega lahko samo gradimo. Kako je vas spremenila slovenska vojska? Ja, tako kot je kolega omenil, ne, naučiš se biti točen, naučiš se, da mora biti nek red, disciplina recimo temu. Jaz osebno tudi recimo, kar se tiče pristopa, ni te sram nič vprašati, znaš se znajditi. Ne vem, no, meni je vojska res ogromno dala, ne, ker tako sem rekla na začetku, jaz sem šla noter, tako če lahko rečem, bolj iz firpca, ne. Potem tudi noter ostala, bila kot vojak, delala kot vojakinja, potem se odloča za nadaljno šolanje, tako da meni osebno je dala vojska ogromno. 15. maja bo slovenska vojska praznovala svoj dan, en dan prej bo že prireditev potekala, lahko poveste mogoče še kaj o tem, kaj vse bodo lahko državljani in državljanke tista dva dni doživeli? Seveda, prireditev bo v Mariboru, dvorani Tabor, zdaj zunaj dvorane Tabor bodo lahko obiskovalci od 10. do 17. ure si ogledali dinamične predstavitve, predstavitve samih poklicov, različnih enot, lahko se bodo preizkusili tudi v vojaških veščinah, potem pa bo ob 18. uri, se pravi slovesnost in pa koncert z gosti, se pravi orkester slovenske vojske bo, potem bo Nina Pušlar, Vlado Kreslin in ostali gosti, tako da bo zanimivo in ob tej priliki vabimo vse, ki si želijo spoznati ali pa videti, kako delujemo, da se nam pridružijo 14. maja. Lahko mogoče še vi poveste nekaj o tem, kakšni so vaši načrti in cilji za naprej v slovenski vojski? Podobno kot vse ostale službe, sisteme je potrebno ne le vzdrževati sistem, ampak tudi nadgraditi, posodabljati, tako da znotraj recimo vojaške zdravstvene enote na splošno vojaškega zdravstva bomo sledili, bomo rekli, svetovnim trendom. Predvsem se trudimo, da zaposlimo čim več kadra, ker v bistvu brez kadra ne moremo narediti pravzaprav nobene zadeve, tako da pospešeno delamo na tem, da posodabljamo sistem in pa pridobivamo nov kader. Torej, vaš cilj je, da pokoj dočakate v slovenski vojski? Absolutno.
Kakšno vlogo pa boste imeli sedaj, ko bo praznovanje Dneva Slovenske vojske, se boste aktivno udeležili? Seveda bom tam udeležen in prisoten, ker tega ne gre zamuditi. Bom pa tam prisoten v vlogi zdravstvene zagotovitve, se pravi bom kot zdravnik, ki pač poskrbi, če nekdo kolabira, če se je komu slabo in tako naprej. Kako boste vi obeležili ta dan Slovenske vojske? Prav tako se bom udeležila v Mariboru skupaj za svojo enoto, tako da bomo šli enotno tja in se potem tudi tam podružili, srečali še s njimi drugimi kolegi, recimo mojimi bivšimi sodelavci iz Ljubljane, tako da bo zanimivo. Ima pa Slovenska vojska tudi dneve odprtih vrat, ki so razporejeni več ali manj skozi vse leto. Lahko še kaj o tem mogoče poveste? Seveda, takrat vojašnice odprejo svoja vrata, pokaže se recimo, kakšno opremo uporabljajo, ponavadi tudi kakšna vožnja, recimo z valukom, lahko vidijo orožje, recimo, ki se uporablja, so kakšne predstavitve dinamične, tako da je zanimivo. Ne? Zdaj, kot sama se nikoli nisem tega udeležila, pa potem, ko sem videla, kako to poteka in kaj vse lahko vidiš, mi je bilo pol kar malo žalno. Bi rekli mogoče, da lahko tudi svoje otroke ljudje pripeljajo na te dogodke Slovenske vojske, da tudi otroci mogoče spoznajo? Ja, seveda, to je otrokom res najbolj zanimivo. No. Ker lahko probajo čelado, lahko probajo neprebojca, ponavadi jih potem tudi dajo gor v valu, da lahko čez kupolo pogledajo. Tako da je res, res zanimivo za otroke. Kar sem bila jaz udeležena, so otroci res najbolj uživali taki res pristni trenutki. Če lahko zaključimo počasi, kakšno je vaše mnenje, a je zaposlitev v Slovenski vojski nekako zaposlitev prihodnosti? Zagotovo je. Jaz mislim, da Slovenska vojska bo in bo obstala, ker jo tako ali drugače potrebujemo. Zagotovo je tudi zelo zanimiva zaposlitev, omogoča neke nove razsežnosti, nova znanja, da se, bomo rekli, razvijati kariero, da se naučiti novih stvari, tako da ja, absolutno. Hvala vama za pogovor, na te točki bi zaključili. Veliko uspeha vama obema želim še naprej. Hvala. Vam pa hvala za pozornost in lep pozdrav.